Izziv, perspektive. Vse je odvisno od gledišča. Premočrtno razmišljanje nas ne privede daleč. Šele ko na stvari pogledamo z različnih vidikov, lahko dojamemo vse povezave. Učenci razrednega pouka morajo slediti 20-evrskemu bankovcu, da bi spoznali gospodarstvo z različnih vidikov in širše gospodarsko ozadje. Učencem predmetnega pouka predstavimo določen problem, na primer, zakaj v jezeru ni več rib ali kako do sanske službe. Spoznajo, da je za problem veliko razlogov in vplivnih dejavnikov. Vzročno-posledični diagram bo nazorno prikazal te povezave. Na naša podjetja in življenja prav tako vplivajo različni dejavniki. Dijaki spoznajo, kako dejavniki vplivajo drug na drugega na različne načine. Nekatere lahko nadzorujemo, pri drugih je to težje. Toda samo ko spoznamo razmerje med temi vplivnimi dejavniki, lahko ukrepamo na usmerjen način. V skladu s trojnim modelom je izziv perspektive del podjetnostne kulture in spodbuja kulturo podjetnostnega razmišljanja in vedenja. Želimo vam veliko novih spoznanj v okviru izziva perspektive. Za več informacij in gradiva obiščite www.youthstart.eu.